Kaj je Denis? Denis. Kaj je? Ne, butne, še ta pesem, pa zgodbe, pa vse skupaj. Vseka. Povej. Pa pa še tole. Kva me je zjeba? Sam človek si, Denis, to je to. Čaki. Obvestila. Imamo tudi pred vhodom na radio, imamo eno skrinco, tako kot smo imeli do zdaj pred studijem. Prišla sta Daniel 6 let, pa Laura 12 let. Prispevala sta iz svojega šparočka, napisala sta, da upata, da nam skupaj uspe zbrati velik denarja. Interna klinika za hematologijo, 1200 evrov so zbrali. Wow. Bravo. Igor Podobnikar je zjutraj slišal, da družina ima po tleh sam beton in so se odločili, da bodo donirali ploščice prve klase, da se jih položi in se jim omogoči normalno bivanje. Položili bodo po vsej goli kvadraturi. Poleg poslanih SMS-ov želijo pomagati tudi na tak način, da best. Jakob 8 let je pršen in prinesel 220 evrov. Pa piše tukaj, pozdrav Timija, sva bila skupina na košarkarskem taboru. Ajde best. Mi nismo še na polovici. Nismo pa še na polovici izbranih SMS-ov, tako da... zgodbe, muska, vse skup. Verjetno je pri vas podobno. SMS pomagam ena, pomagam pet na 1919. Radio 1 in DM. Ponosna partnerja pri največji skupni dobrodelni akciji. 28 ur dobrodelnosti. Čarobnost obdarovanja.